Gledate Gorenjska poročila na GIT.TV. Kakšen je namen 16 dnevov Angele Božkin v Gostmartulku? 16. dan Angele Božkin, sicer so dnevi Angele Božkin posvečene varnosti in kakovosti v zdravstvu, ampak tokratna tema je pa posvečena predvsem nasilju in tokrat je bil fokus na nasilje nad zdravstvenimi delavci. Na kakšen način poteka, kako ga prepoznamo in na kakšen način se zdravstveni delavci lahko odzivamo na različne vrste nasilja. Kako prepoznati nekoga, ki je nasilen nad zdravstvenim osebjem? Zagotovo, da bomo ta prvi način, ki ga bomo prepoznali, je verbalni način. Tak pacijent je običajno agresiven, tak ali lahko je tudi svojc. Običajno je govorica vznemirjena, agitirana. Zdaj pa, če je neko fizično nasilje, pa z nekim fizičnim dejanjem. In kakšne so bile teme, ki ste jih poslušali danes dopoldne? Koga ste vse povabili? Povabili smo strokovnjake iz različnih področij, med drugimi zdravstvenih domov, drugih bolnišnic, nekaterih organizacij in seveda tudi policije. So ostali, ki so vam predavali, spregovorili tudi o tem, da je to v porastu tudi pri njih? Predvsem seveda nasilje je v porastu, se to lahko vidimo iz razno raznih medijev, tako iz časopisov kot iz televizije. Predvsem se pa ugotavlja, da je v porastu nestrpnost ljudi, nestrpnost nasploh, bodi si v trgovini, seveda v šolstvu, opaža se pa seveda tudi nasilje v zdravstvu. Ta vidik smo danes probali osvetliti z različnih vidnih kotov. In koliko udeležencev se je udeležilo današnjega srečanja? Vse skupaj je bilo 140 udeležencev. Tako da smo pravzaprav rekordno število v številu udeležencev samih postavili pri tem 16. srečanju. In kaj vas še čaka do konec današnjega dne? Zdaj le poteka zadnje predavanje in potem srečanje zaključimo. Boste potem to sklenili na kakšni okrogli mizi? Danes ni planirana okrogla miza, zagotovo bomo pa organizatorji organizirali nek debriefing in se pogovarjali o tem, kaj pravzaprav smo danes dosegli, kaj smo zvedeli in kaj se da še v naši bolnišnici in v prostoru, slovenskem prostoru, slovenskih bolnišnicah še da narediti. Glede na to, da ste se udeležili 16. strokovnega srečanja ob dnevih Angele Božkin, kakšno je pravzaprav sodelovanje splošno bolnišnico Jesenice in policijsko upravo Kranj? Ja, zmo rekel, policijska uprava Kranj nasploh dobro sodeluje z zdravstvenimi ustanovami na Gorenjskem. Splošna bolnišnica Jesenice sodeluje več ali manj s policijsko postajo Jesenice, ki je pristojna. Smo imeli tudi predavanje o aktivni življenju nevarnih dogodkih v zdravstvenem domu Jesenice. Zdravstvene delavce izobražujemo o samozaščitnih ukrepih v primeru hujših nasilnih vedenj pacijentov in pa hujših življenju nevarnih dogodkih, kot so na primer amok situacije. In o čem ste vi spregovorili tokrat udeležencem? Ja, glavna tema je bila amok, ukrepi, če pride do amok situacije, kako odreagirati, tri glavne točke oziroma zbeži, skri se in pa bori se. Podarek je bil na temu, potem pa še nekaj o samozaščitnih ukrepih, če pride do nasilja, predvsem fizičnega, kako prehaja nasilje iz verbalnega v fizičnega, kako se zdravstveno osebje zaščiti oziroma kako se obrani pred takimi situacijami. V zadnjem času je tega kar precej, ne samo v zdravstvu, v šolstvu, na različnih področjih oziroma na različnih koncih ga je opaženo. Ja, res je, nasilje je v družbi vedno več. Zakaj do tega prihaja, ne bi rekel, ker je to moje osebno mnenje in tukaj sem le predstavnik policije, ampak mislim, da bo treba nekaj korenito spremeniti, če hočemo kot družba delovati in zadihati bolje in v sožitju.